Spoštovane gledalke in gledalci, Južna, Ljubica, midva. Stara modela, ne, za šporhertom. Danes imamo mesne krogljice z rižem. Ok. Tako da kar lotva se. Najprej bova riz skuhala, ne? Ja. Tako jaz bom zalil ga z juho. Mogoče ga še malo posoliš, ta li juha ni nič pretirano slana. No. Čaka, ne, kar veliko dela, Janez, ne? Ja. Ampak bova vsem si pohitrila s tole najino posodo. Dobro. Koliko časa kuhava midva že riž? Odvisno od riža. Nas ga bova kuhala samo 20 sekund. Koliko? Samo 20? V bistvu bova samo se grela pod stavla. To pa je res enostavno in hitro z vašimi posodami, ne? Hitro, hitro. Pa na soft. Tako. Automatika, spet pride prav. Preden se lotva, gledalci in gledalke, ne pozabite na nagradno vprašanje. Bodite pozorni na to, katere sestavine uporabljava, kaj delava in pridno odgovarjate na nagradno vprašanje. Lepe nagrade čakajo in tudi eden, ki bo prišel kuhati sem, v kuhinjo. Tole dava, noter. Pa je strok česna. Dobro, bom ga tudi malo razrezala. Zdaj pripravljava maso za krogljice. Takole. Zdaj lepa. Tukaj imava prekajeno šunko. Vredo, narežem na pol. Jaz bom pa ta čas osmukal malo te levejce timijana. Dobro. Da ga damo noter. Na koščke ti naredim. Kaj? Kako? Na koščke. Da bo šlo lažje delo od rok, ne. S tem našim svetljalnikom. Takole. Kruh? Kruh, ja. Aha, namočen je že v vodo, vidim. Namočen, ja. To je, lahko bi bila kakšna stara žemla. Mi da imamo pa toast. Jaz pa dam še jajce zraven. Dobro. Kako gre? V redu, glej. Zdaj si pa ti na vrsti. Jaz sem svojo pravila. Evo, tole mava. Ok. Malo pospraviva, te čas, ne? Ne boš rekel, da nisem za domeno rabo. No, to ne bom rekel. Čko smo že skuhala. Ja, to pa res, to pa že res ogromno. Evo, takole. Evo, to dava noter. In še meso zraven. Prv vse dava. Kr. Takole. A kaj pa pricirava tule, vidim, da imaš neki... Lahko, seveda. Brez popra ne gre. Začinjeno z Janezom. Bova solila. Dobro, po občutku. Ne bo premalo začinjeno, malo pa še pekočo papriko. A, se mi je zdelo, da brez pekočega pa ne gre, Janez, pri tebi. Evo. Ok, super, še malo. Bo, v redu je. Zdaj bo pa v redu, ne? Ja, jaz bom kar tukaj le malo pri tebi. Ti začni, da vidim, kakšen bo fi. Malo bom posul, da se nam ne bojo preveč prijelo. Takole. Jih bom naredil kar konkretne. Zdaj, če bi bile manjše, jih pač malo manj časa dušimo, če so večje, jih dušimo malo dlje časa. In bo kar konkretno 15 minut dušila, tako da bo zagotovo bodo v redu. Aha, riž bo. Evo, riž je. Koliko vsak zdaj naredila? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tako, riž se bo lepo kuhal naprej in ohladil. Midva bo pa ta čas segrela ponu za pečenje kroglic. Dobro. Počakava, da se segreje in potem... Spet imava našo vročo ponu. Se pravi nastavila na meso. Damo kar na automatiko, pa se bo lepo segrelo. Lahko pa vse en dava tudi na maksimum, pa brez automatike, ja. Dobro. Ker jih bo lahko kar konkretno popekla. Ker je fajn, da so dobro zapečene. Evo, ponu je segreta. Nisem pa več čas segreval na največji stopni. Zaradi tega, ker ima tale malo višjo pokrovko. Dobro. In je, mogoče treba biti malo bolj pazljiv pa te zadeve. Ok, Janez, ti že veš. Lej ti, kdo pa ne bo vedel, če ne ti. Jaz ti zdaj pomagam. Krijeva. Zdaj pa to, koliko časa? Na nižji temperaturi. Toliko časa, da prideva do obračanja, do 90 stopin. Lahko bom še enkrat meso nastavil, tako, ja. Evo, krogljice so pečene. Vmes sva jih malo še obračala, ne? Tako, ja, da so se lepo z vseh strani popekle. Ji boš kar serviral, ali kako? Včasih kar težko tako ratajo, veš? Ja. Je treba imeti kar dobro in srečno roko. To je pa takrat, če kuhaš z Janezom. Tako da odgovarjate na nagradno vprašanje. Mogoče boste prav vi eden izmed tistih. Je treba. Riš vaš je kuhala, ne? Ja.
Riž je ostal topel, poglej. Malce. Lahko bi dala, če mi posodiš malo vilco. Zvoli. Zraven kroglicam še kakšno zelenjavo. V tem primeru bi imela tudi nekaj omake. Evo, boš probala. Se poskusiva, ja. Nič ne grejo na razen, kar je zelo pomembno, ne? No, da vidim. Bo. Odlične. Zelo vedno dobro. Vedno prepustim najprej tebi, moram še sprobati tudi. Ja, ja, to pa kar. Da boš videl, kaj si skuhal. Ali pa kaj dodatno začiniti, na, če je treba. Zelo dobro. Dobre so. Dobar tek. Dobar tek.